Prostovoljno gasilstvo ima v Sloveniji izjemno bogato tradicijo. Saj smo leta 2009 obeležili 140-letnico organiziranega gasilstva na Slovenskem. Razvilo se je iz potrebe po pomoči ljudem v nesreči, sprva le v primeru požarov, sčasoma pa tudi ob drugih nesrečah. Prostovoljno gasilstvo temelji na humanosti, solidarnosti, nepolitičnosti, množičnosti članstva, dobri opremljenosti in usposobljenosti, še posebej operativnega članstva. Pravzaprav je gasilstvo še mnogo več, saj je v preteklosti odigralo pomembno vlogo pri prebujanju slovenske narodne in jezikovne zavesti, širjenju kulturne dejavnosti in je še posebej na podeželju predstavljalo povezovalno dejavnost med krajani. Marsikje je tako še danes. Lahko zatrdimo, da je postalo prostovoljno gasilstvo kar način življenja. V filmskem zapisu, ki ga spremljate, predstavljamo pestro gasilsko dejavnost v času od 15. kongresa Gasilske zveze Slovenije leta 2008 v Krškem do konca leta 2012, ko so bile v polnem teku priprave na naslednji kongres. Leto 2008 je najbolj zaznamoval 15. kongres Gasilske zveze Slovenije, ki je potekal 23. in 24. maja v Krškem. Kongres je potekal pod geslom Visoka operativna pripravljenost je zagotovila za večjo varnost. Na kongresu je sodelovalo 189 izvoljenih delegatov gasilskih zvez in regij iz 210 občin. Kongres so pozdravili visoki državni predstavniki na čelu z dr. Danilom Tirkom, tedanjim predsednikom Republike Slovenije in Karlom Erjavcem, tedanjim ministrom za obrambo. Kongres je soglasno sprejel usmeritve razvoja gasilstva v Republiki Sloveniji do leta 2013, ki so predstavljale temeljni dokument, na osnovi katerega je potekalo delo gasilske organizacije. Sledile so volitve, na katerih so bili izvoljeni Anton Koren za predsednika, Matjaž Klarič za poveljnika Gasilske zveze Slovenije, Franci Pance za predsednika nadzornega odbora in Franc Polič za predsednika arbitraže. V skladu s statutom Gasilske zveze Slovenije je bil prvič izvoljen 41-članski upravni odbor GZ Slovenije na čelu s predsednikom Antonom Korenom. Kongres je bil zaključen s svečanim mimohodom gasilcev in gasilskih vozil. Zaključna slovesnost je bila na stadionu Matije Gubca v Krškem. Kako je prostovoljno gasilstvo organizirano? Krovna organizacija je Gasilska zveza Slovenije, ki združuje 120 gasilskih zvez in preko 1300 gasilskih društev. Na ravni 17 gasilskih regij neformalno delujejo regijski sveti. V društvo so včlanjeni gasilska mladina, člani, članice, starejše gasilke in gasilci oziroma veterani. Najpomembnejši so operativni člani, ki so usposobljeni in opremljeni za izvajanje intervencij v primeru požarov, naravnih in drugih nesreč. Teh je več kot 40 tisoč. Operativna dejavnost je temeljna dejavnost, zaradi katere je gasilska organizacija ustanovljena in tej dejavnosti je seveda danega največ poudarka v vsakdanjem delovanju gasilcev. Pri tem je pomembno, da imajo enote primerno usposobljen kader ter ustrezna vozila in opremo. Za vodenje velikih intervencij, tu mislimo predvsem na velike požare v naravi in naravne nesreče, je Gasilska zveza Slovenije usposobila člane dveh štabov. Gasilska zveza Slovenije se ves čas zauzema za sodelovanje s poklicnimi gasilci. Skupaj izvajajo izobraževanje za poklicne gasilce ter sodelujejo na vsakoletnih zaključnih izpitih in vaji v izobraževalnem centru na Igu. Velik vpliv na sodelovanje poklicnih in prostovoljnih gasilcev imajo sprejeta skupna pravila gasilske službe. Predstavniki poklicnih gasilcev so vključeni v vse ključne organe, komisije in delovne skupine Gasilske zveze Slovenije. Gasilska organizacija je morala v praksi na intervencijah vse prevečkrat dokazovati, da je dejansko nosilka sistema za zaščito in reševanje, ter pomeni pomemben dejavnik nacionalne varnosti na področju varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami. Po zahtevnosti in obsegu so v zadnjih letih izstopale zlasti naslednje intervencije.
Neurje z močnim vetrom na pobočju Črnica in Gozda v juliju 2008, neurje s točo na Ptujskem avgusta 2008, neurje z močnim deževjem v Šaleški dolini julija 2009, neurje s poplavami na vzhodnem Štajerskem, Podravskem in Pomurskem avgusta 2009, tako imenovane božične poplave v večjem delu Slovenije decembra 2009, velike poplave v večjem delu Slovenije decembra 2010, veliki požari nad Jesenicami marca 2012, na Sveti Gori, Finidi, Črnem Kalu in Osilnici avgusta 2012 ter najobsežnejše poplave v večjem delu Slovenije v novembru 2012. Za uspešno delovanje vsakega organiziranega sistema je osnovni pogoj znanje. Skupaj s primerno tehnično opremljenostjo enot predstavlja temelj uspešnega delovanja. Zato je usposabljanje prioritetna naloga na vseh ravneh. Ločimo temeljno usposabljanje. Za upravljanje gasilske službe in vodenje operativnih enot, ki je osnova za pridobitev čina. Dopolnilno usposabljanje za pridobitev določenega naziva specialnosti in permanentno usposabljanje za obnavljanje ter posodobitev znanj. Izobraževanje poteka pretežno v izobraževalnem centru za zaščito in reševanje na Igu, deloma pa tudi na lokacijah v Sežani in Pekrah. Sredstva za izvajanje gasilskega usposabljanja se zagotavljajo predvsem v okviru požarnega sklada. Za ilustracijo, kako obširna je dejavnost usposabljanja in izobraževanja, zapišimo nekaj številk. V letih od 2008 do konca leta 2012 je bilo samo na ravni Gasilske zveze Slovenije organiziranih 969 tečajev, ki se jih je udeležilo več kot 21 tisoč tečajnikov. Gasilska zveza Slovenije glede na potrebe uvaja nove oblike izobraževanj in posodablja obstoječe učne programe. Tako je uvedla usposabljanja za informatike, gašenje notranjih požarov, delo z motorno žago, vodje članic in vodje intervencij. Za zagotovitev kakovostnega in poenotenega sistema usposabljanja in izobraževanja skrbi usposobljen inštruktorski in predavateljski kader. S sprejetjem spremenjenega in dopolnjenega zakona o gasilstvu so bili ustvarjeni temeljni pogoji za ustanovitev gasilske šole kot samostojne organizacijske enote znotraj izobraževalnega centra za zaščito in reševanje. Gasilska organizacija ne bi mogla uspešno delovati brez podpore okolja in sodelovanja s sorodnimi organizacijami. Da se državni organi zavedajo pomena gasilske organizacije, lahko sklepamo po zagotavljanju sredstev za delovanje, pa tudi po dobrih medsebojnih odnosih vodstva gasilske organizacije z nosilci oblasti, z razmeroma pogostimi stiki s predsednikom države, vlade, z vsakokratnim pristojnim ministrom za obrambo, direktorjem uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje, glavnim inšpektorjem Inšpektorata Republike Slovenije za varstvo pred naravnimi in drugimi nesrečami, Slovensko vojsko in z drugimi enotami v sistemu zaščite in reševanja. Gasilce še posebej veseli, da se našteti večkrat udeležijo pomembnejših gasilskih prireditev. Tako je bilo tudi v jubilejnem letu 2009, ki je slovensko gasilstvo s številnimi prireditvami obeležilo 140-letnico organiziranega gasilstva, 60-letnico Gasilske zveze Slovenije in 40-letnico Slovenskega gasilskega muzeja dr. Branka Božiča v Metliki. V petek 5. junija 2009 je 140-letnico obstoja proslavilo prostovoljno gasilsko društvo Metlika, prvo gasilsko društvo ustanovljeno na Slovenskem. Naslednji dan je bila v Metliki najprej slavnostna akademija v počastitev 140-letnice gasilstva na Slovenskem. Sledilo je odprtje prenovljenega Slovenskega gasilskega muzeja dr. Branka Božiča, popoldne pa velika gasilska parada in osrednje zborovanje. Slavnostni govornik in častni pokrovitelj prireditev je bil dr. Danilo Tirk, tedanji predsednik Republike Slovenije. Jubilejno leto se je zaključilo 13. decembra 2009 s koncertom Simfoničnega orkestra Glasbene šole Krško s solisti. Navzočim so spregovorili Toni Koren, predsednik Gasilske zveze Slovenije, Walter Eger, dolgoletni predsednik CTIF in Borut Pahor, tedanji predsednik Vlade Republike Slovenije. Gasilska organizacija ves čas krepi aktivnosti na področju požarne preventive.
Vzroki nastankov požarov nas opozarjajo, da več kot polovica vseh požarov povzročijo človeška malomarnost, nepozornost in neznanje. Vsakoletni vrhunec preventivnih aktivnosti predstavlja oktober, mesec varstva pred požari. Takrat izdamo in razdelimo med prebivalstvo preventivna gradiva, organiziramo dneve odprtih vrat gasilskih domov in obiske v osnovnih šolah ter vrtcih, izvedemo vaje evakuacij iz objektov ter različne vaje, s katerimi želimo občanom predstaviti našo usposobljenost, izurjenost in opremljenost. Pomembne oblike preventivne dejavnosti predstavljajo tudi pregledi objektov in hidrantnega omrežja. Pri izvajanju akcij vključujemo tudi medije, s katerimi pripravimo novinarske konference in poučne oddaje z področja zagotavljanja požarnega varstva. S tem širimo požarno varnostno kulturo, hkrati pa skrbimo za promocijo gasilske dejavnosti. Pomembno obliko promocije predstavlja sodelovanje gasilske organizacije na sejmih in organiziranih prireditvah doma in v tujini. Tako sodelujemo na bienalnih dnevih zaščite in reševanje ter sejmu sodobna obramba v Gornji Radgoni, kakor tudi na vsakoletnem otroškem bazarju v Ljubljani. Od 15. kongresa dalje smo tako sodelovali na dnevih zaščite in reševanja v Novem mestu leta 2009, v Kopru leta 2011, na sejmu Sobra v Gornji Radgoni leta 2010 in mednarodnem sejmu Interschutz v Leipzigu v Nemčiji junija 2010. Gasilska tekmovanja organiziramo za vsestransko usposobljenost za delo na področju gašenja in reševanja ter pridobivanja fizične in psihične usposobljenosti. Gasilska tekmovanja so dejavnost, v kateri slovenske gasilke in gasilci v vseh kategorijah na mednarodnih tekmovanjih dosegajo izjemne rezultate. Vsako leto poteka ciklus pokalnih tekmovanj za prehodni pokal Gasilske zveze Slovenije v kategorijah članic, članov, starejših gasilk in gasilcev. Poleg tega organiziramo tudi 4-letne cikluse tekmovanj v gasilsko-športnih disciplinah, tako imenovana suha izvedba vaj, in 4-letne cikluse tekmovanj za memorial Matevža Haceta, tako imenovana mokra izvedba vaj. Ti dve tekmovanji potekata izmenično z 2-letnim zamikom. Od leta 2011 prirejamo v zimskem času tudi pokalna tekmovanja Gasilske zveze Slovenije v spajanju sesalnega voda. Julija 2009 sta v Ostravi v Češki republiki potekali 14. članska in 17. mladinska gasilska olimpijada. Na obeh so izvrstno nastopile slovenske gasilske enote, saj so skupaj osvojile kar 7 medalj, od tega 4 zlate. Olimpijski prvaki so postali člani B prostovoljnega gasilskega društva Šmartno na Pohorju, članice A prostovoljnega gasilskega društva Žažar, članice B prostovoljnega gasilskega društva Begunje in mladinke prostovoljnega gasilskega društva Zbilje. Kočevje je med 17. in 24. julijem 2011 postalo prvo olimpijsko mesto v Republiki Sloveniji, saj je na 18. mladinski gasilski olimpijadi nastopilo 44 tekmovalnih enot mladih iz 20 evropskih držav. Prireditev so s skupnimi močmi pripravili Gasilska zveza Slovenije, Občina Kočevje in Gasilska zveza Kočevje ob pomoči številnih prostovoljcev. Častni pokrovitelj prireditve je bil dr. Danilo Tirk, tedanji predsednik Republike Slovenije. Enotedensko druženje je v vseh pogledih zelo dobro uspelo. Ob številnih pohvalah in čestitkah, ki smo jih prejeli za organizacijo prireditve, nas veseli tudi izjemen tekmovalni uspeh. V kategoriji mladink so namreč slavile tekmovalke prostovoljnega gasilskega društva Pameče Troblje, druge pa so bile mladinke prostovoljnega gasilskega društva Zbilje. V kategoriji mladincev so predstavniki prostovoljnega gasilskega društva Pameče Troblje osvojili 2. mesto. V letu 2012 je Velenje gostilo državno gasilsko tekmovanje članic, članov, starejših gasilk in gasilcev. Državno pionirsko in mladinsko gasilsko tekmovanje pa je bilo organizirano na Ptuju. Tekmovanji v članski in mladinski konkurenci sta bili hkrati izbirni za naslednjo gasilsko olimpijado. Tradicija gasilstva bi bila lahko brez stalnega vključevanja mladih časoma prekinjena. Zato je prav vključevanje mladih ena od osnovnih nalog na vseh ravneh gasilske organiziranosti. Med gasilsko mladino štejemo mlade od 7. do 18. leta.
Razveselil je podatek, da število mladih vse čas narašča. V začetku leta 2008 je bilo v gasilsko organizacijo vključenih 27 500 mladih, konec leta 2012 pa več kot 35 000. Na vseh ravneh organiziranosti delujejo mladinske komisije, ki jih združuje Mladinski svet Gasilske zveze Slovenije. Mladim je treba ponuditi veliko zanimivih aktivnosti, kot so izleti in ekskurzije, taborjenja, letovanja, pohodi, orientacija v naravi, različne športne ter družabne igre in podobno. Ob navedenih aktivnostih je treba poskrbeti tudi za usposabljanje prilagojeno njihovi starosti. Zato skrbijo usposobljeni mladinski mentori. Na ravni Gasilske zveze Slovenije so organizirana državna tekmovanja pionirjev in mladincev v gasilsko-športnih disciplinah, gasilska tekmovanja v orientaciji, kvizi gasilske mladine, srečanje društev Mladi gasilec ter srečanje slovenske in hrvaške gasilske mladine, ki potekajo od leta 1999 izmenično na Hrvaškem in v Sloveniji. Izjemno pomembna novost je uvedba izbirnega predmeta v višjih razredih osnovnih šol z naslovom Varstvo pred naravnimi in drugimi nesrečami, ki je zaživel s šolskim letom 2010-2011. Da je gasilstvo izrazito moška dejavnost, že dolgo ne velja več. Število članic v celotni strukturi članstva še naprej stalno narašča, tako da v vseh starostnih kategorijah predstavljajo četrtino vsega članstva. Ves čas se spreminjata tudi vloga in mesto članic znotraj gasilske organizacije. Članice se vse pogosteje odločajo tudi za operativno dejavnost. Še več, imamo poveljnice gasilskih društev, kar si je bilo še 2 ali 3 desetletja nazaj le stežka predstavljati. Imamo tudi predsednice prostovoljnih gasilskih društev in gasilskih zvez. Najvišjo obliko povezovanja članic predstavlja Svet članic Gasilske zveze Slovenije, ki ob pomoči strokovne službe vsa leta v novembru pripravlja letni posvet za predsednice Komisij za članice gasilskih zvez. V gasilskih zvezah in na ravni prostovoljnih gasilskih društev delujejo članice pod vodstvom Komisij za delo s članicami. Med dosežki na področju dela s članicami velja omeniti, da je bil sprejet učni načrt tečaja za vodjo članic, ki je zaživel tudi v praksi. Vodstvo gasilske organizacije v vseh dokumentih in programih dela ves čas poudarja pomen medgeneracijske povezanosti in solidarnosti. Starejši gasilci in gasilke so zagotovo vir izkušenj in modrosti, ki jih zmorejo, če jim je to le omogočeno, prenašati na mlajše generacije. V vseh sredinah delujejo bolj ali manj intenzivno komisije za delo z veterani. Na ravni krovne organizacije deluje Svet veteranov